Nekoč je v mačjem mestu živel prijazen maček. Stanoval je v vrtni ulici in ime mu je bilo Muri. Imel je mehko mačjo posteljo, zraven postelje nočno omarico in na nočni omarici uro budilko. Ta ga je vsako jutro poklicala. Ko zapoje zvonček Muri, prebudi se maček Muri. Staco si oči pomane, vzdigne rep in hitro vstane. Mačjo posteljo prezrači, mačjo sukno pokrtači. In na zajtrk se odpravi v krčmo pri veseli kravi. Ko zapoje zvonček Muri, prebudi se maček Muri. Staco si oči pomane, vzdigne rep in hitro vstane. Mačjo posteljo prezrači, mačjo sukno pokrtači. In na zajtrk se odpravi v krčmo pri veseli kravi. Dobro jutro, Liza. Dobro jutro, Muri. Krasen dan danes, kaj ne? Krasen in lačen. Hitro mi prinesi kaj za pod zob. Kaj pa boš? Kot ponavadi? Ja, kot ponavadi. Pa še malo kave. Kave? Kako pa to? Imaš mačka? Ne, nimam mačka. Po noči sem dolgo bral, pa sem še zaspal. Takoj pa vse tukaj. Danes bo vroč dan. Pravo poletje. Treba bo misliti na dopust. Jaz grem prihodnji mesec. Kam pa? V Risje gore. Si že bil tam? Že. Lani sem prehodil celo mačjo transverzalo. Risje gore so prava pesem. Zelo se že veselim. Tako, tvoj zajtrk je pripravljen. Mleko, kava, sir, slanina, žemljice. Želiš še kaj? Hvala, Liza. Ja, še časopis, če mi prineseš. Takoj. Žemlje pa danes kar hrustajo. Ja, pek je imel dobro noč. Takole, tu imaš mači list. Jaz ga sploh nimam časa brati. Kvečemu na dopustu. Saj res, kam greš pa ti letos? Ne vem še, mogoče na morje, v Mačudrijo. Oh, fino. Jaz sem bila tam še kot šolarka, v mači koloniji. Glej, kaj piše v mačjem listu. V našem mestu se je spet prikazal razbojnik Čombe. Gotovo misli izropati banko. Če ga ne bodo prej ujeli. Dobro jutro, Liza. Dobro jutro, sem po vrsti. Že grem. Jaz bi kar plačal. 5 mačjih dinarjev, je prav? Preveč je. 3 dinarje 50. Je že dobro. Računaj 4. Vrni mi en kovanec za telefon. Preden grem, moram še telefonirati. Popoldne pa grem na tekmo. Drži pesti, da bodo naši zmagali. Se razume. Hvala, Muri. Že grem. Sem že tu. Kaj bo dobrega? Lačni. Med tem, ko je Muri bral časopis, je na drugem koncu mesta v majhni mačji postelji sladko spala Muca Maca. Muca Maca je zaspanka, prava mačja parižanka. Muca Maca je zaspanka, prava mačja parižanka. Spala bi, če bi se dalo, do kosila in še malo. Muca Maca je zaspanka, prava mačja parižanka. V svoji mali mači hiši nič ne vidi, nič ne sliši. Muca Maca je zaspanka.
jeza spanka prava mačja Pariža. Dokler telefonski zvonci je ne vržejo po konci. Za maca jeza spanka prava mačja Pariža. Muca maca jeza spanka prava mačja Pariža. Sedalo do kosila i še malo. Muca maca jeza spanka prava mačja Pariža. Svoji mali mači hiše nič ne vidi, nič ne sliši. Muca maca jeza spanka prava mačja Pariža. Dokler telefonski zvonci je ne vržejo po konci. Muca maca jeza spanka. Allo? Tu che uceni Miki, zdravo. Kako je kaj stavo? Slabo. Kako slabo? Zakaj slabo? Ker me budiš sredi noči. Zdravo. Če, tepec. Stokrat mu poveš, naj ne kliče tako zgodaj, pa bo klical še 101. Že spet. Halo? Tu je Mijavko. Živjo, punca, kako si? O, seveda dobro. Mjau. Kako pa naj se drugače počuti taka lepotica? Čuj, mucka, gre z mano v soboto na mišje dirke. Ena A tekma, mednarodna, mjau. Hvala, ne grem. Kako da ne gre? V prvem razredu nastopi hitri Gonzales. Hitri ali počasni, pa kaj pol? Dolg čas. Mene zanima, imam druge opravke. Potem pa greva v nedeljo na tombolo. Ne v soboto, ne v nedeljo, ne v ponedeljek. Si boš moral poiskati drugo mačko. Mogoče jo zadeneš na tomboli. Adio, lepotec. Mjau. Joj. Halo. Halo. Tukaj Pepe. Se prideš danes frizirat? In s to imam ravno prost. Hvala, Pepe. Zadnja trajna je bila odlična. Še zmeraj drži. Mogoče prihodnji teden. Kakor želiš. Zmeraj na uslugo. Se priporočamo. Zdravo. Zdravo. Danes so se pa zarotili. Halo? Tukaj Marko. Potrebuješ kaj rib? Čisto sveža roba, včeraj smo jih v mačjem zalivu ujeli za celo barko, a? Lepo, da si se spomnil, ampak danes jih ne potrebujem. Mogoče bi jih vzela Mica. Ravno včeraj me je spraševala, ali vem, kdaj bodo sveže ribe. Ja, prav, jo bom poklical. Pa drugič, zdravo. Zdravo. Halo? Halo?
Ali mi lahko dostavite na dom 4 zaboje mačjega piva? Ne mačjega, ne pasjega. Kako, prosim? Zakaj pa ne, če smem vprašati? Zato, ker tukaj ni pivovarna. Kako, prosim? Da ni pivovarna? Kaj pa je potem? Privatno stanovanje. Privatno? Pivo? Pardon, pomota. Butel. Oh, mačja žalost. Kaj danes ne bo konca? No, temu le jih pa napojem. Halo? Tukaj živalski vrt. Želite mogoče slona na telefon? Hvala, maca. Ne potrebujem slona. Oh. Popolnoma sem zadovoljen s tabo. Ti si, Muri. Oprosti. Celo jutro mi že zvonijo, pa sem ponorela. Pusti telefon in pojdi na zrak. Če imaš čas in če si zato, te povabim na kosilo. Krasno, Muri. Seveda pridem. Kje se dobiva? Ob 11 te počakam na mačjem trgu. Najprej greva na sprehod, potem pa v gostilno pri Črnem mačku. O, Muri, ti si najbolj mačji maček, kar jih poznam. Velja. Torej, ob 11. Nasvidenje. Nasvidenje. Muri se odpravi v mesto, na veliko mačjo cesto, da mu čas hitreje mine. Gleda lepe trgovine. Ko 11 ura bije, avtobus na trg zavije. Muri v njem zagleda maco in pozdrav pomaha staco. Pa je, paradadajdajdajda, dajdajdajda, pa je, paradadajdajdajda, pajdajdajda. Muri se odpravi v mesto, na veliko mačjo cesto, da mu čas hitreje mine. Gleda lepe trgovine. Ko 11 ura bije, avtobus na trg zavije. Muri v njem zagleda maco in pozdrav pomaha stanico. Kaj pa se je zgodilo? V velikem drevoredu se je nad avtobusom na lepem nekaj zabliskalo in potem treščilo na streho. Pa ne, da je bil leteči krožnik. Tako je mislila učenka Pika. Šofer pa je ustavil in stopil na cesto. Na mesto letečega krožnika je na strehi zagledal letečega mačka Felixa. Tistega divjega lovca, ki lovi ptiče. Tistega. Ko bi videl, kako se je šofer razjezil, bil je ves pasi in je takoj poklical mačjo milico. Pripeljali so se miličniki in Felix je moral zaradi oviranja prometa in nedovoljenega lova pri priči plačati 20 mačjih dinarjev. Tile ptiči so ga pa drago stali. Sicer pa je zdaj čas za tatove in roparje. Takšno vreme je, da jih prsti srbijo. Danes sem bral, da se je v mestu prikazal razbojnik Čombe. Se nič ne bojiš, Muri? Ah, Čombe, ja se pa res ni treba bati. Samo dela se strašnega. Sicer pa je čisto navaden muc. Poglej, maca, pred občino se zbirajo mački. Greva gledat, kaj se dogaja. Joj, najbrž bo govoril župan. Res je. Že prihaja na balkon. Dragi mačjani in mačjanke.
Slišali ste, da se je včeraj spet priklatil v naše mesto nekdanji načelnik mačje garde in sedanji bančni ropar Rusi Čombe. Kot smo zvedeli, je hotel zagrešiti v našem mestu strašne rope in tatvine. Vendar se ni mogel odločiti, ali naj napade prej pošto ali banko. Pri tem tuhtanju sta ga zalotila naša vrla stražnika, Mucel in Macel, ter ga ujela. Tako si bo Čombe namesto banke ali pošte lahko ogledal zapor. Vi, dragi mačjani in mačjanke, pa lahko še naprej živite v miru in skrbite za razcvet mačjega mesta. Ga, kako se reži. Jaz sem strašni maček Čombe. In nastavljam pasje bombe. Naj bo pošta ali banka, pri obej sem stalna stranka. Mjau, mjau. Tišina, gremo, fuj, marš! Predstava je končana. Greva se še malo potepat, če si za to. Oh, fino, greva se. Maca in Muri sta se čez kamniti most podala v Mačjo ulico. Tam je bilo dosti lepih trgovin z vabljivimi izložbami. Poglej, Muri, kakšne torte imajo. Štiri nadstropne. Njo, 3 leta bi je ne pojedla. Čombe bi jo zmlatil 3/4 ure. Vidiš tisto ogrlico v draguljarni? Tisto iz zelenih mačjih biserov. Ja, tisto. Zadnjič sem videl pred izložbo 4 mačke, ki so se neusmiljeno jokale, ker je tako lepa in tako draga. Greva hitro naprej, če ne se bom še jaz začela jokati. Bi šla v Pepetov salon, da naj jo malo sfrizira, Pusti tega tečkota. Kar naprej me kliče po telefonu. Smukniva mimo, da naju ne opazi. Če ne, naju bo moril 3 ure. Ne boj se. Zdaj le midva nisva zanimiva. Poglej, imenitnejšega gosta ima. Sam župan sedi na stolu. Takoj po govoru je moral zaviti sem. Pepe mu kodra brke in rep. Jutri bo pokrovitelj miših dirk, pa bi bil rad čim lepši. Naj bo kakršen hoče. Ogleva si raje knjigarno. Poglej, pesnik Pačimir Mijavko je izdal novo zbirko. Ja, ravno včeraj sem jo kupil in tudi prebral. Kakšna pa je? A je dobra? Zanimiva in poučna. Eno pesmico sem si celo zapomnil. Povej jo. Je živel en maček in bil je falot. Po svetu je hodil kot velik gospod. Vsem mucam je dvoril in vodil jih v bar. V tujini zapravljal je mači denar.
že marsikak maček vse to je počel. Na zadnje se v lastne jezanke ujel. Naš maček pa bil in ostal je gospod, ker bil je en velik prebrisan falot. Ta pa ni ravno preveč vesela. Meni se tudi ne zdi. Ampak tamle je mačja kuharska knjiga. Veš, kdo jo je napisal? Fini Žane. Kuhar pri črnem mačku. Ja, on. Danes bova lahko preizkusila njegove recepte. Grsline se mi cedijo. Meni tudi. Maca in Muri sta korakala naprej in prišla sta do velike hiše, na kateri je bil napis Mačja šola. Pred vrati je stal prastari hišnik Maca Fuzel. Prijazno sta ga pozdravila, saj sta ga poznala že od takrat, ko sta sama hodila v šolo. Potem sta zaslišala petje. Okna v pritličju so bila odprta in učenci prvega razreda so glasno prepevali mačjo preštevanko. Ena mačka, štiri miši, gluha koza, nič ne sliši. Štiri mačke, ena miš, gluha koza, ti loviš. Ena mačka je vesela, ena miš pa škodo dela. Ena koza pa ima sredi glave dva roga. Ene mačke ni pri hiši, prišejo vesele miši. Koza sede na balkon in igra na bombardon. Eni mački dajmo suknjo, eno miš zaprimo v luknjo. Eno kozo dajmo spak, v mlečno beli kozi grah. Ena mačka vleče grito, štiri so odšle po svetu. Zjutraj pride bela miš, gluha koza ti loviš. Približal se je poldan. Maca in Muri sta zavila proti črnemu mačku. Že oddaleč sta videla košato smreko, ki je svojo senco prijetno hladila vrt. Že oddaleč pa sta tudi slišala glavnega natakarja, ki je stal pred gostilno in vabil mimoidoče na kosilo. Stol popoldan je odbilo mucki hitro na kosilo. Črni maček vam postreže in še dušo vam priveže. Na jedilnem listu zbrana je najboljša mačja hrana. Bela smetanova juha, cmok iz ribanega kruha. Mačji žganci, mačja šara, mačji golaš in obara, a za lačne mačje strice so na voljo krvavice. Glavni kuhar Fini Žane praži jetra in možgane, peče ribe, kuha rake, fine zrezke in omake. Tu je mleko, tu je kava, tu je sir in zelenjava, tu je mačji grah v rižoti, mačje torte in kompoti. In za sladko snede sinke, tudi mačje palačinke. Črni maček to pomeni hitro, dobro in poceni. In zato pri priči noter, lačna potra, žejni potr. Črni maček to pomeni hitro, dobro in poceni. Tale se pa trudi na vse pretege. Plačanje po učinku. Kam bova sedla? Dobar dan. Dobrodošli pri črnem mačku. S čim vama lahko postrežem? Kaj imate dobrega? Pri nas, prosim, je vse dobro, tako rekoč odlično. Kaj pa bi nama vi priporočili? Jaz vama priporočam prvo in drugo in tretje. Priporočam vama tako rekoč vse.
A še posebej tako rekoč na divano raco s cmoki, malo brusnic, malo smetane, malo omake, malo sploh vsega in tako naprej. Ja, dobro. Meni dajte na divano raco. Meni pa tisto in tako naprej. Aha, da. Enkrat na divano raco s prilogo in enkrat in tako naprej. Kako prosim? Aha, in tako naprej, ja, seveda. Tako rekoč smešno. Torej, kokošjo juho, potem pa kuhano govedino s prikuho in tako naprej. Aha, da. Enkrat juho, enkrat govedino in tako naprej. Pa zapit, prosim, zapit. Meni ledeno mleko. Dvakrat. Da, dvakrat ledeno mleko. Hvala. Takoj bo vse tukaj. In tako naprej. In tako nazaj. Ni 10 minut minilo, že na mizi je kosilo, muci raca se prileže, muri z juho si postreže, pod zeleno senčno smreko pije ta ledino mleko in od fine hrane sita, mačim šalam se smejita in tako na vse strani hitro mači čas beži. Mači čas je res hitro minil in po kosilu sta se maca in Muri poslovila. Za popoldan sta imela vsak svoje načrte. Muri je s prijateljem Mavom odšel na nogometno tekmo. Na mačjem stadionu je bilo ogromno mačkov. Igrala sta kluba Mačkon in Mucek. Mačkoni so bili iz sosednjega mesta, Mucki pa domačini. Začela se je tekma prve mačje lige med kluboma Mačkon in Mucek. Na igrišču so najboljši igralci obeh moštev. Tekma je namreč odločilna. Zmagovalec bo osvojil prvo mesto v mačji ligi in bo dobil v trajno last zlati pokal našega velikega župana. Žogo je pravkar dobil sredi napadalec gostu Miškovič. Preigrajo domača branilca Macona in Mucica, prodira v kazenski prostor, nevarno se približuje golu Muckov, a tu se je znašel domači krilec Mače, ki ga je ustavil malce ostro, malce grobo morda, Miškovič pade, sodnik žvižga ali bo posodil kazenski strel, da, pokazal je na delo točko, 11 metrovka, sodnik je bik. Kaj praviš, Muri? To se pa lahko slabo izteče, kaj? Zakaj greva staviti, da bo naš vratar 11 metrov po obranju? A, če jo bo, dam za veliko mleko. Prav! Glej, Miškovič! Miškovič se pripravlja! Zdaj se je zapodil! Miškovič je streljal, vratar je obranil! Čudovito! Kaj sem ti rekel? Naš vratar je glavni! Živeli! Po obranjeni 11 metrov, ki prehajajo Mucki v silovit napad. Žogo vodi po levem krilu neustavljivi Mucart. Preigral je enega in še enega nasprotnega igralca. Podajo v sredino. Tam teče srednji napadalec Tigrovič, ujeli žogo. Teče naprej proti golu, strela in gol! Mucki vodijo 1-0. 1-0 za Mucke! Zdaj so se Mucki še bolj zapodili. Zabijali so gole kot po tekočem traku. 1-0, 2-0, 3-0 in 4-0. Ob tej odlični zmagi jim je čestital župan veliki Maček in jim izročil bleščeč se pokal iz mačjega zlata.
Navijači so mahali z zastavami in prepevali. Doma tekmi kar takole, vam zabije štiri gole, tega pač ne zmore vsak, enka Mucek je prvak. Mucki nikdar ne zgubijo, kakor levi se borijo, tega pač ne zmore vsak, enka Mucek je prvak. To je bila čudovita tekma, kaj? Zdaj sem bo že pošteno žejen. Pojdeva na veliko mleko. Tudi meni se bo prileglo. Kako je vse predvidelo? Na zdravje, Muri! In naj živijo Mucki! Naj živijo! Na zdravje! Živeli! Režejo! Zdravje! Medtem, ko je Muri sedel z Mavom na mačjem stadionu, je bila Maca na obisku pri prijateljici Mici. Mica je imela sina in hčerko, Mikija in Miko. Miki je hodil v tretji razred, Mika pa v prvega. Ko je prišla Maca na obisk, sta ravno naredila domače naloge in sta se šla igrat. Miki je delal prevale, Mika pa je lovila svoj rep. Potem sta igrala karte in nato sta se skrivala. Mika je zlezla v omaro in Miki je ni mogel najti. Bil je jezen, a ne preveč. Potem je mamica Mica poklicala. Miki! Mika! Pridite sem! Bosta povedala teti Maci, kaj sta se naučila v šoli. Ali znate kakšno pesmico? Jaz jo znam. Ali naj jo povem? Seveda, zelo rada bi jo slišala. Jaz sem mala muca Mika. Ko bom zrasla, bom velika. Joj, bravo. To je pa res lepa pesmica. In ti si že skoraj prava velika muca. Kaj pa tvoj bratec? Zna tudi on kakšno pesmico? Jaz ne znam nobene. Kakšne pa spet klatiš, Miki? Se si se ravno prejšnji teden učil pesmico za mačji praznik. Ja, pa sem jo že pozabil. Pa povej, kakšno drugo? Če pa pravim, da ne znam nobene. Ne bodi trmast. Teta Maca bi te tako rada slišala. Kaj ne, Maca? Seveda, komaj čakam. Ja, no, če že tako silite, pa se bom mogoče ene le spomnil. Čisto kratka je. Sosed Jaka pita polhe. Mi imamo v hiši bolhe. Krasno, ja, krasno. Ja, kje si pa spet to pobral? V hišniku, mata fuzlju. Tužljivka, tužljivka. Mir, dovolj neumnosti. Zdaj bosta hitro pojedla in potem še hitreje zaspala. Ena, dve, tri, gremo. Mucka sta se malo nakrimžila, potem sta popila mleko in zlezla v postelji. Mikina postelja je bila rožnata, Mikijeva pa modra. Mica in Maca sta jima zapeli mačjo uspavanko. Muce bile, muce črne, muce zlate in srebrne, več ne smejo klepetati, morajo takoj zaspati. Zlato sonce gre za morje, bile sanje čez obzorje, sanje so velika skleda, pol iz mleka, pol iz meda.
Medtem ko sta Mica in Maca peli v spavanko, sta na drugem koncu mesta Muri in Mav popila veliko mleko in se odpravila vsak po svojih opravkih. Mav je šel na nočni lov, Muri pa se je napotil proti domu. Tudi Maca se je poslovila od Mice in odšla domov, kjer zdaj gleda mačjo televizijo. Hišnik Macafuzel pripoveduje svojim vnukom pravljice o levih, veliki župan sestavlja govor za otvoritev jutrišnjih dirk, policaja Mucel in Macel pa s Čombejem v zaporu igrata karte. Tako se vsi prijetno zabavajo. Muri koraka proti vrtni ulici in premišljuje, kaj bo danes zapisal v mačjo knjigo. Muri je namreč pisatelj in župan mu je naložil, da mora popisati vse pomembne dogodke, ki se zgodijo v mačjem mestu. Tako je že leta, večer za večerom. Tako je tudi nocoj. Pokukajmo še mi za hip v njegovo sobico. Ko zaspijo stare hiše, Muri mačjo knjigo piše, Staco si podpira glavo, pije močno mačjo kavo, in šele o polnoči zadnjo piko naredi. Pod srebrno rimsko cesto spi že celo mačje mesto. In ob tej zaspani uri v posteljo gre tudi Muri. In šele o polnoči zadnjo piko naredi. In šele o polnoči zadnjo piko naredi. Še budilko si navije in čez glavo se pokrije. In potem do jutra spi, ko ga zvonček prebudi. Ko zaspijo stare hiše, Muri mačjo knjigo piše. Ko zaspijo stare hiše, Muri mačjo knjigo piše. Da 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 da